Papež Frančišek se je danes srečal s člani italijanske skupnosti krščanskega življenja in študentskega misionarskega združenja. Med audienco v dvorani Pavla VI. Se je z njimi zadržal v daljšem pogovoru. Odgovoril je na njihova vprašanja o delu na periferijah, o upanju, o dotiku Kristusovih ran in o povezavi med vero in politiko. Quando noi andiamo a predicare Gesù Cristo a gente che non lo conosce o che... Kadar gremo oznanjati Jezusa Kristusa ljudem, ki ga ne poznajo in katerih življenje se ne zdi najbolj moralno, moramo pomisliti, da sem sam večji grešnik kot oni. Kajti, če nisem padel v neko situacijo, je tako le zaradi Božje milosti. To je nepogrešljiv pogoj. Na periferije ne moremo iti brez te zavesti. Tako je papež Frančišek odgovoril članici skupnosti, ki dela v zaporu. Dejal je tudi, da so ob trpečih pogosto bolj kot besede pomembne geste. Geste, ki kažejo ljubezen. Zatem je sveti oče opozoril na razliko med navadno dobrodelnostjo in promocijo. Prva dušo pomiri. Danes sem nekomu dal jesti. Zdaj grem lahko mirno spat. Promocija pa dušo vznemiri. Narediti moram še več, jutri to, pojutrišnjem tisto. To je zdravo vznemirjenje, ki ga daje Sveti Duh, da bi našli poti, kako pomagati, promovirati brate in sestre.